Lep pozdrav iz športnega stadiona NKR Rudar v Trbovljah, kjer bomo danes gledali tekmo 23. kroga 3. slovenske nogometne lige Zahod, sezona 2013-2014. In sicer pomirila se bosta domača ekipa Rudarja in gostujoča ekipa Zarica Kranj. Pa poglejmo akterje današnje tekme. Rudar, domači, v naslednji postavi, na golu številka 1 Peršuh Miha, številka 3 Cvetič Dejan, številka 5 Ibrahimovič Armin, številka 21 Brečko Jure, številka 4 Mrvoljak Amel, številka 6 Drnovšek Rok, številka 10 Memišević Damir, številka 14 Jurič Antonio, številka 18 Žibert Denis, številka 9 Laznik Jure in številka 8 Marko Sotenšek. Rezervni igralci so številka 12 Kram Žornec, številka 17 Ristič Vukašin, številka 2 Laznik Žiga, številka 15 Kešina Igor, številka 16 Šergan Gregor, številka 11 Račič Žan in številka 7 Holešek Jan. Trener ekipe je Jeršin Rajko, predstavnik kluba je Kešina Blaško, na klopi pa je tudi fizioterapeut ekipe Pristav Jani. Pa poglejmo še v tabor današnjih gostov, ki prihajajo iz Kranja. Zarica Kranj nastopa v naslednji postavi. Na golu vratar številka 1 Stanko Ladislav, številka 3 Preradovič Darko, številka 15 Bernik Andraš, številka 4 Stanarevič Daniel, številka 2 Babič Darko, številka 16 Dimitrov Žarko, številka 11 Robnik Dejan, številka 10 Nazič Jasmin, številka 6 Kremenovič Pero, številka 8 Pirc Matej in številka 9 Šujca Blaž. Na rezervni klopi pa so le 4 igralci, in sicer številka 18 Božičič Dejan, številka 14 Stojnič Peter, številka 17 Muzaferovič Sejan in številka 13 Stojkov Dejan. Trener ekipe je Zupančič Janez, predstavnik kluba je Begič Dubravko, fizioterapeut pa Savšek Darko. V teh trenutkih bo tudi glavni sodnik srečanja, ki pa je danes Antič Mihael, dal znak, da se bo tekma tudi začela. Antič Mihael prihaja iz Dekalov, njegov dva pomočnika pa sta prvi pomočnik Cerovac Daniel iz Kopra in drugi pomočnik Koglot Gregor prav tako iz Kopra. Delegat srečanja je Čeferin Darko iz Medvod. Tako, tekma se je v tem trenutku tudi začela. Preden se tekma malo bolj razvije, poglejmo še ostale pare današnjega 23. kroga, in sicer ob tej tekmi v Trbovljah sta danes še dve tekmi, in sicer v Ivančni Gorici, Ivančna Gorica Zagorje ter v Kranju, Sava Kranj, jezero Medvode. Ostala srečanja so na sporedu jutri, sicer v Ajdovščini, Ajdovščina Škov, Tabor Sežana, Jadran, Dekani, Adria se bosta pomerila v Dekanih in pa v Izoli, MNK Izola, TKK Tolmin. Ekipa Brd bo v tem krogu prosta, saj, kot vemo, je ekipa Kamnika izstopila iz 3. slovenske nogometne lige. Naj v tem trenutku še omenim, kakšno je stanje na lestvici, in sicer na prvem mestu je trenutno ekipa TKK Tolmin z 48 točkami, na drugem mestu pa je današnji gost Zarica Kranj s tekmo manj, ima 40 točk, tretje je Zagorje, sledi Ivančna Gorica, Jadran, Dekani, Izola, na sedmem mestu pa najdemo domačo ekipo Rudarja. Tako, sedaj pa malo pogledamo, kaj se odvija na igrišču. Tam je bil Šujica in žoga bo pripadala vratarju Peršuhu. Peršuh pošilja žogo v igro. V skoku visoki Drnovšek. In žoga bo pripadala domačim. Iz avta Dejan Cvjetić. Žoga proti Žibertu, teda ta je žogo izgubil. Laznik tam napada Babiča in to je prekršek za ekipo Zarice iz Kranja. Stanarević proti Preradoviću. Pa tule na stran do Kremenovića. In žogo je uspel prestreči Memišević.
Rudar začenja nov napad iz zadnje linije. Še ga tule pri Ibrahimoviću. Mišević, Ibrahimović. Kombinirate Mišević in Ibrahimović. Trnošek. Če ga na drugo stran do Cvjetića. Cvjetić lepo proti Lazniku. Laznik. Pred njim je Bernik. Trnošek. In ekipa Zarice je prestregla žogo. Ni pa je uspelo pravilno ustaviti napadalcem gostov in žoga bo za Rudarja. Ibrahimović je žogo predal vratarju Stanku. No, malo ne napaka se je zdaj porodila v vrsti Zarice. Pri žogi domači, Mimišević. In Sotenšku je žoga ušla in iz stranskega avta bo pripadala ekipi Zarice. Žoga tu proti Šujici. Brečko. Dva mala hitra okretna igralca sta v napadu Zarice, to sta Nazić in Šujica. Izhajata iz Kranjske nogometne šole. Igrala sta tudi pri prvoligašu Kranjski na Triglavi, ko se pravi, ki prav tako v tem trenutku igra svojo prvoligaško tekmo in se v tej sezoni krčevito bori za obstanek. Nekaj več o ekipi Zarice pa bomo potem povedali še tudi v nadaljevanju. Prosti strel bo to in sicer izvedel ga bo Marko Sotenšek. Pričakujemo predložek v kazenski prostor, tam so že visoki igralci Rudarja, streljali so in vratar Stanko je uspešno žogo ulovil. V napadu gostujoči, nogometaši. Žoga tule sedaj do Dimitrova, Žarko Dimitrov. In na mesto domača obramba. Domači žive proti napadu preko Juriča. Jurič. Od njim je Preradović. Napačna je bila sedaj dana žoga, pa tu že v napadu nogometaši Zarice, tudi ti so napravili napako. Ibrahimović proti Nemiševiću. Drnošek pa na drugo stran do Cvjetića. Brečko. Ibrahimović. Netočna podaja je bila to proti Juriču. In pri žogi gost je Robnik Dejan pri njej. Robnik podaja na stran. Pa še enkrat izkušeni Dejan Robnik. Ki je tudi kapetan gostujoče ekipe. Podaja pred vrata. Nevarno tam pred vrati. Mislim, da je tam poskušal Nazić. Žoga je zadela prečko in nekaj sreče za domače. Nevarna priložnost je bila to za ekipo Zarice. Poglejmo, kaj bojo sedaj storili domači. Kombinirata Jurič in Sotenšek, žogo sta izgubila. V skoku Mrvoljak. Pa še enkrat gostje. Preigrava tule Kremenović. Pirc. In uspešno do žoge domači. Poglejmo se, da je Sotenška.
Odkriva se mu je Žibrc, Sotniček mu žogo nije dao, pa žoga se daje na drugo stran proti Juriću. Jurić in Žibrc sta bila strelca v prejšnjem krogu, ko je Rudar uspel zmagati v Sežani z izidom 2-1. Medtem ko je Zarica doma malo presenetljivo izgubila z ekipo Brd 0-3. Kot bo za domače, izvedel ga bo kapetan ekipe Damir Memišević. Poglejmo sedaj Memiševića. Nevarni so domači ob predložkih skota in že nevarno v kazenskem prostoru. Torej, nič ni bilo iz tega, konkretno se ni nič izcimilo, pa še enkrat Memišević. Sotenšek strelja, Sotenšek in odlično je zadel Marko Sotenšek. 1-0 za Rudarja. Tako nekako 8. minuta srečanja. 1-0 Marko Sotenšek. Vodstvo Rudarja, torej 1-0. Domači igrajo za prestiž, hočejo se odužiti vsem gledalcem in predvsem skupini Kamnita, ki jih redno in vestno spodbuja na vseh domačih tekmah. Medtem ko Zarica danes nekako še lovi tele 3 točke, da vsaj še matematično ostane v igri za napredovanje v drugo slovensko nogometno ligo. Toda, kot se kaže, bo to zelo težko za vodilnim Tolminom, kot sem dejal, zaostaja 8 pik ob tekmi manj. Torej, nekako hipotetično bi lahko rekli 5 točk, no. Ampak trenutni izid na igrišču jih od tega njihovega želenega cilja kar precej oddaljuje. Medtem se gosti iz Kranja priigrali kot. Predložek pred vrata, Peršuh odbija. Še vedno je nevarno. Grečko je žogo odbil. Robnik podaja na stran. Po predložek pred vrata. Na drugi vratnici nikogar od nogometašev gostov, ki so tudi napravili prekršek v napadu in žoga bo za ekipo Rudarja. No, naj povem, kako je bilo v lanski sezoni. V sezoni 2012-2013 sta se pomerila tudi oba današnja tekmeca. Prav tako takrat v 3. slovenski nogometni ligi Zahod in sicer najprej jeseni v Trboljah. Zmaga Rudarja s 3-1, povedli so sicer gostja iz 11 metrov, ki je zadel Peternel Matej. Potem pa preobrat šel v prvem polčasu, vsi goli so padli v prvem polčasu. Za Rudarja Berič, Aleksandar Sandro, Jovanović Goran in pa Karamarković Nebojša za zmago Rudarja 3-1. Potem spomladi v Kranju pa tudi zmaga Rudarja z rezultatom 0-1 in sicer v drugem polčasu je zadel Drnovšek Rok. V letošnji sezoni, v jesenskem delu v Kranju, Zarica Rudar 6-1, povedli so sicer igralci Rudarja, z 11 metrov je zadel Karamarković Nebojša, potem pa ekipa Rudarja prejela kar pol ducata golov in sicer dvakrat je zadel Dejan Robnik, dvakrat Blaž Šujica, po en gol pa sta prispevala še Nazić Jasmin in Babić Darko. Pa ne pade sedaj gostje. Podaje proti Naziću, ta pa žoge ni uspel ukrotiti. Klemenović nazaj do svojih obrambnih igralcev. In tole sedaj Bernik. Pa žoga naprej proti Naziću. Mislim, da je to Šujica. Pa sedaj Pirc. In žoga bo za vratarja Peršuha. Na zaslonu pa sodnik današnje tekme Antić Mihael iz Dekanov.
Žogo bo v igro poslal Peršuh. In v napadu gostje pa uspešno posreduje Amel Mrvoljak. Še enkrat bodo poskusili gostje. Klemenovič. Pa nazaj do preko Babiča in Stanarjeviča in žoga gre sedaj na drugo stran. Dobro sedaj Trnovšek. Trnovšek na stran proti Ibrahimoviču. Ibrahimovič, pa Brečko, Mimiševič in do Mrvoljaka. Mrvoljak bo žogo podaljšal do Cvetiča. Domači sedaj počasi, rezultati imajo, ne moti se jim. Smo pa še v dokaj rani fazi tekme. Ibrahimovič. Brečko počasi sedaj in žogo bo vrnil vratarju Peršuhu. Peršuh žoga naprej proti Žibertu. Žibert bo v skoku, žoga mu ni uspelo osvojiti in leta bo za goste. Lepo sedaj kombinirajo gostje. Sledi strel in mimo vrat. Mimo vrat so streljali nogometaši Zarice. In sicer poskusil je igrač številko dve Babič Darko. Žogo smo uspeli spraviti v svoje posesti igralci Zarice. Lepo sedaj preigrava Babič. Pa tole na stran proti Kremenoviču. Kremenovič in na mesto vratar Peršuh. Neposredno na gol je poskusil nogometaš gostov Pero Kremenovič. Mišević. Brečko na drugo stran, tole na bok do Ibrahimovića. Arno sedaj tam z glavo. Tvegal je udarec, nogometaš gostov v glavo, to da do tega ni prišlo. In tako je tudi prav. Poglejmo sedaj domače, Sotenšek. Sotenšek tole na bok do Ibrahimovića. Pa na drugo stran do Cvetiča. Veliko igre danes preko bokov. Tudi boki so nekako poveznica obeh dveh ekip. Dva bočna igralca, ki sta svojo pot začela pri današnjih tekmecih, sta trenutno tudi člana, med tem nedovoljen položaj, sta tudi člana slovenske nogometne reprezentance in sicer iz Rudarja prihaja Mišo Brečko, na drugi strani pa igralec, ki je svojo pot začel v Kranju pri Zarici, Bojan Jokić. Tako sodnik Antič je upozoril Juriča, da se po pisku ne strelja več proti golu, kajti sodnik je že prej dosodil nedovoljen položaj. Jurič pa je potem še streljal. In sedaj tudi na drugi strani nedovoljen položaj signalizira prvi pomočnik Cerovac Daniel. Tale je bil malo bolj dvojben kot prejšnji Juriča, toda sodniška odločitev je takšna, kakršna je. Brečko. Ibrahimovič. Brečko. Ibrahimovič. Počasi danes igrajo domači. Ibrahimovič išče odkrite svoje igralce.
za hip je opazil, da je bil tam sam Sotošek, torej doma gostujoči igralci so žogo poslali v stranski avt. Tole bo predolgo za nogometaša Kremenoviča in do žoge domači. Mimišević je sedaj pošel po žogo. Poglejmo, kako bo organiziral napad domačih. Žogo dal na drugo stran do Mrvoljaka. Mrvoljak dolga žoga naprej v prazno in leta bo lahki plen vratarja Stanka. Domači pri žogi. Ibrahimović. Ibrahimović proti Žibertu. Jurič. Sotniček tam med dvema nogometašema Zarice. Toda žoga bo za ekipo Zarice. Stanarović na drugo stranu do Bernika. Po žogo je prišel Pirc. Pirc Matej. Žoga naprej v prazno nikomor in leta bo za vratarja Peršuha. Trnovšek v skoku, podaljšuje žoga naprej. In pri njej igralci iz Kranja. Babič. Pred njim je bil Laznik. Nevarno sedaj gostje. Zapirata tam Cvetič in Laznik. Pa lepo sedaj pred vrata do Nazića. Nazić povratno nazaj. Toda uspešno domači. Čove pri Mimiševiću. Brečko. Brečko Ibrahimović. Ibrahimović naprej proti Juriću. Jurić je tam odrinil igralca Preradovića, ne pardon, Kremenovića. In to bo prosti strel za ekipo Zarice. Gosti so strel že izvedli. Stanarević. Po žogo prihaja Pirc. Pa sedaj Robnik. Stran proti Babiću. In žoga je gostom ušla. In leta bo iz stranskega avta za ekipo Rudarja. Avt bo izvedel Dejan Cvetić. Trnovšek. Lepo sedaj Trnovšek. Žoga proti Juriću. Ibrahimović. Mišević. Brečko. Trnovšek Ibrahimović. Trnovšek. No in kradili so mu žogo gostje in sicer Nazić, Nazić in Šujica. Toda na mestu Amel Mrvoljak.
Drnovšek na stran od Cvjetića. Mrvoljak. Pa prenos igre. Priječka. Emišević i Ibrahimović. Dobro su pokriti igralci Rudarja, zato je žoga veliko tule zadaj. I Brečko, pa Ibrahimović u Mrvoljaku. Peršov je droga žoga naprej. To ne bo verjetno prišel Žibert. Žibert je bil tam odrinjen in to bo prosti strel za ekipo Rudarja. Prosti strel bo izvedel Marko Sotenšek. Strel domačih in vratar Stanko žogo odbija v kot. Nevarno so sedaj sprožili domači, to se lahko ogledamo tudi v počasnem posnetku. Storil je to Damir Mimišević. Iz kota domači. Žoga je tam preletela vse. In to bo še en kot za ekipo Rudarja, tako je pokazal Sodni Kantič. Igralci Zarice protestirajo, da niso oni potisnili žogo v kot. Toda Sodni Kantič ostaja neomajan in kot bo z druge strani izvedel Damir Mimičević. Mimičević. Strel domačih, vendar preko vrat poskusil je Denis Žibert. No, za ta strel je bil tudi spodbuden, deležen spodbude s strani Kamnite. Narjeviča. Tudi gosti danes igrajo počasi, nič ne kaže v ambiciji po hitrem zadetku. Sicer pa je ekipa Zarice dokaj mlada ekipa in sicer ustanovljena leta 73 in sicer zanimivo je, da je nekako povezana kar sedmo umetnostjo, kot vemo je sedma umetnost film in sicer v takratni igralci tega društva so bili nekako navdušeni nad filmsko umetnostjo in ko so nekako tako rekreativno igrali nogomet v takratni kranjski divji ligi, so si najprej na začetku nadeli ime NK Filmarji. Saj je to nekako asociralo na njihovo interesno dejavnost. No, potem pa je ta klub šel svojo pot in sedaj uspešno igra v tretji nogometni ligi Zahod. Pogledamo sedaj Juriča, prekršek je bil to nad Juričem. In to bo rumeni karton za igralca gostov številka 6 Kremenović Pero. Prvi rumeni karton, torej danes na srečanju Pero Kremenović. Prosti strel bo izvedel Sotenšek. Sotenšek. V skoku domači žoga na drugo vratnico in Laznik je še uspel zadržati žogo v igrišču. Laznik, pred njim je Bernik. Cvjetić.
še vedno bo žoga v posesti domačih. Poglejmo sedaj Emil Miševič. Blokirali so žogo gostje in ta odšla v stranski avt, iz avta pa jo bo v igro poslal strelec na lokalnem derbiju proti Zagorju Armin Ibrahimović. Jurič. Pa še enkrat iz avta Ibrahimović. Ibrahimović do Sotenška. In žoga še naprej za domače. Sotenšek proti Žibrtu. Hitro so domači izvedli avt. Temi Žibrt. Kako tri igralci so ob njem. Sedaj mi Miševič. Miševič. Poglejmo sedaj Juriča. Netočna pozdaja proti Sotenšku. In žoga bo še vedno v lasti domačih. Cvjetić. Cvjetić je žogo izgubil. Sedaj pri njej Babić. Pa poglejmo sedaj. Bo nevarno pred... Izgledala je nevarno, žoga gre na bok in uspešno tam posreduje Amel Mrboljak in žogo odbija v stranski avt. Z avta Darko Babić. Še na Babić. Prekrček je napravil Laznik. Sodnik Antič bo opozoril domačega nogometaša Jureta Laznika. Poglejmo sedaj tale prosti strel nogometašev iz Kranja. Podaja pred vrata na mestu domači. Odpira se priložnost za protinapad. Sotenšek, Jurič. Jurič, Sotenšek. In prekršek je bil to grob. Prekršek je bil to nad Sotenšek in takoj rumeni karton. Igralec številko 4 ga je prejel Stanarević Daniel. Do Brečka. Brečko. Mrbeljak nazaj Peršuku, pa sedaj Brečko. Malo bolj agilno sedaj napada Tanazić in Šujca. Kot kaže je trener gostujoče ekipe Janez Zupančič. Ukazal igralcem naj krenejo malo bolj agresivno. Saj so do sedaj vajeti igre imeli v svojih nogah domači, ki so nekako pravilno dozirali tempo tekme in igrali tako, kot jim paše in igralci Zarice so se nekako ulovili v to diktiranje tekme domačih in kot kaže je trener Zupančič ukazal malo bolj agresiven pristop. Kajti, če ta tekma danes kaj pomeni, pomeni predvsem gostom, ki lovijo vodilni Tolmin na lestvici. Poglejmo sedaj, kaj bodo storili gostje. Babić. Podaja lepa naprej proti Šujci. In žoga bo za vratarja Peršuha. Peršuh. Boris Tandrnošek in žoga bo za nogometaše iz Kranja. Pogledamo sedaj Babića. Pa Robnik na stran do Bernika. Za trenutek so bili pri žogi domači in še vedno tudi so. Žibert se tam bori. Vložen s dvema nogometašema Zarice in žoga bo za nogometaše iz Kranja.
iz avta Bernik Andraš. In žoga je že zapustila igrišče in pripada domačim nogometašem Žibert. Žibert počasi, pa Ibrahimović. In nazaj do Brečka. Brečko pa do svojega vratarja Peršuka. Laznik se je tam boril v skoku in napravil je prekršek. Žoga bo za nogometaše Zarice. Še naprej za nogometaše iz Kranja. Počasi teče tale prvi polčas danes, nekako v 33. minuti prvega polčasa. Babič nazaj do svojih obrambnih igralcev. Stanarjević. Stanarjević. In držal bi uspešno domači. Trnovšek. Ibrahimović Jurić. Iz avta Jurić. Trnovšek. Dobro je uspešno težo postaviti Jurić. Tamo ni ušla v stranski avt. Nazaj do Brečka pa Ibrahimović. Ibrahimović zdaj tegnil, žoga proti Žibertu. Žibert se bori in žogo je skubil. Pa napaka nogometaša gostov. In sicer Kremljenovića zadel svojega soigralca, potem se daj Drnovška. Gostje so signalizirali nedovoljen položaj in ga tudi dobili. Zdaj je tam drugi pomočnik na drugi strani igrišča. Koglod Gregor iz Kopra signaliziral nedovoljen položaj. Žoga je preskočila vse, tam sedaj Nazić proti Šujici. Pa še enkrat gost je Pirc. Previsoka žoga je bila to za Babiča. Toda še vedno pri njej gost je, pogledamo sedaj Babiča. Babič bo podal pred vrata. Nespametno so tam posredovali domači, žadeli so žogo. To je storil Jure Brečko in prevaral vratarja Peršuha in izid je izenačen. Nekako 35. minuta, 1-1. Izid je torej izenačen, 1-1. Cvetič. Brečko, pardon, Žibert. Žibert na drugo stran do Juriča. Tu je Antonio Jurić. Miševič. Miševič spleta sedaj proti Juriču. Jurić pred vrata in v skoku vratar Stanko. Pa Babič. Babič je podal pri tistem golu, toda žogo je nespretno v lastno mrežo preusmeril Brečko. Žoga bo iz kota za nogometaše iz Kranja in sicer kot izvaja Nazić Jasmin.
Nazić. Čuka na drugo vratnico. To da je nič nevarno za domače. Žoga pa bo iz avta za nogometaše iz Kranja. Avt izvaja Bernik. Brečko in Jurič. Pa še vedno pri žogi gostje. Pirc pred vrata in Mrvoljak lepo žogo ustavil s prsi in jo usmiril v zavetje Peršuha. Cvetič. Poglejmo sedaj Zarico, ali bo krenila po drugi gol, ki še podaljšuje upanje v tej tretji ligaški sezoni. Brečko. Ibrahimović. In žogo so igralci iz Kranja, sicer Jasmin Nazić, poslali v stranski avt. Miševič. Mrvoljak. Napada ga Šujica. Pa Brečko. Brečko Memišević. Mrvoljak. Mrvoljak. Tu je dolga žoga proti Juriču. Jurič proti Kremenoviču. Kremenovič je žogo uspešno stavil. Jo potisnil do Stanka. Tako je poslal v igro. Ta je sedaj pri Memiševiču. Memišević. In v nedovoljenem položaju je bil Antonio Jurič. Dimitrov. Dimitrov dolga žoga naprej. In do nje je prišel vratar Peršuh. Miševič. Lepo sedaj za Laznika. Ali bo Laznik uspel osvojiti to žogo? Tako zadržal je v igrišču. Tole uspešnejši potem gost je Babič. Njemi Sotinšek. Pa Robnik lepo nazaj. In še enkrat Babič. Robnik. Stanarević. Kremenović. Tu je sedaj Dimitrov. Žarko Dimitrov in žoga bo za nogometaše Rudarja. Dve žogi so bile v igrišču, zato bo moral Ibrahimović izvajanje avta ponoviti. Jurič. Lepo se gradi Jurič, Antonio Jurič. Pa sedaj Sotinšek. Sotinšek. Memišević. Sotinšek Memišević, dvojna podaja, odkriva se Jurič. Žoga proti Juriču in izvrat vratar Stanko, ki je žogo uspešno shranil v svojo posest. Soveljeno v skoku sami bo Memišević, to da ne smutrno se tole odigrali domači in žoga še vedno v njihovi lasti. Memišević. Cvetič in Mrvoljak. Goste pošiljajo žogo z igrišča in le ta bo za nogometaše Rudarja. Iz avta Dejan Cvetič. Sotinšek, od njem sta tam Robnik in Babič.
in do žoge so prišli nogometaši iz Kranja. Pa poglejmo sedaj Nazića. Tule je Kremenović. Na boku se mu odkriva Dimitrov. Žarko Dimitrov. In žogo domači izbijajo. Mimišević. Mimišević nazaj proti Ibrahimoviću. Svetenšek. Niso upozorili Svetenšeka, da je imel igralca za svojim krtom. In ta je potem žogo odzel, toda gostje niso uspeli izkoristiti ta napad. Gledamo sedaj Mimiševića. Jurič. Pa Ibrahimović. Mišević. Svetenšek. In Svetenšek je poslal žogo z igrišča. Tam je, kot kaže, Drnošek nekaj izgubil. Tako svoj nogometni čevelj je izgubil, zato se je bila igra tudi prekinjena. In žogo bodo verjetno igralci iz Kranja vrnili domačim nogometašem. Medtem pa si bo Drnovšek zavezal svoje nogometno obovalo in lahko se bo vrnil v igro. Ibrahimović, lahko stane proti Mrvoljaku. In Peršo. Svetenšek. Tole Jurič. In Jurič je napravil prekršek in zato je prejel tudi rumeni karton. Rumeni karton Jurič Antonio, 1-1 je v rumenih kartonih na strani Kranjčanov Kremenović, na strani Rudarja Jurič. Sodnik Antič je prekinil igro in pokazal rumeni karton Drnovšku. Medtem pa, kot kaže, tudi konec prvega polčasa, torej delni izid 1-1 za domače v 8. minuti tam nekje. Ne bom trdil, da je bila točno 8-1 Svetenšek Marko. Potem pa izenačenje 1-1 po avtogolu domačega branilca Brečka. Tako smo pred začetkom drugega polčasa. Ena menjava bo v domači ekipi. V ekipo prihaja Kešina Igor. Medtem ko pri gostih, kot kaže, brez menjav. Kešin je odšel dalje na bok, kot zgleda je zamenjal Dejana Cvjetića. Kešin je že prvič pri žogi, pa sedaj Brečko. Mrvoljak. In Mimišević. Žoga še vedno v posesti domačih. Brečko. Kešina. Mrvoljak. Napada ga Šujica, Mrvoljak naprej proti Lazniku. In Laznik v nedovoljenem položaju.
ekipa Zarice organizira napad, Pirc tole na stran proti Berniku, pa Stanarević, Robnik. Krmenović, Stanarević. In žoga bo za nogometaše Rudarja. Stanarević do vratarja Stanka. Ibrahimović. Sotinšek. Trnovšek tam ni prišel do žoge, pa sedaj Babič. Bernik. Kapitan ekipe Robnik, pa Stanarević. Babič. Babič lepo se daje z rogo na stran do Krminovića. Robnik. Robnik proti Naziću, Nazić ima priložnost za strel, streljal je Nazić, blokiral je tam Brečko, še vedno Jasmin Nazić, pa sedaj Robnik. Bernik. Bernik pred vrata. Domači žogo odbijajo. Bernik. Robnik. Pa Babič. Babič, pa bom žogo odzel visoki Drnovšek, Ibrahimović. In žoga vratarju Peršuhu. In to bo prekršek. Prekršek je napravil Nazić nad Drnovškom. Domači so ta proste se že izvedli. Jurič. Jurič strelja in mimo vrat. Žoga bo pripadala vratarju Stanku. Naj povem, da vratar Stanko, Ladislav Stanko, je igralec in sicer pomankanje kadra je tudi pri igralce iz Zarice. Njihov prvi vratar je v prejšnji tekmi dobil rdeči karton. Tako da je danes na vratih kar igralec in sicer je to Ladislav Stanko. Mrvljak. Žogo je v avt potisnil Nazić in žoga bo za domače. Tako Kamnita je žogo vrnila in domači bodo lahko izvedli stranski avt. Ibrahimović ga bo izvedel. Nima odkritih soigralcev, kam bo vrgel žogo. Proti Lasniku. Pa sedaj Žibert, dobro se gradi Žibert. In napravil je prekršek. S komovcem je, kot kaže, odrinil Bernika. Poglejmo sedaj malega neugodnega Babiča. Pa sedaj Sotenšek. Sotenšek lepo proti Juriču, brez nedovoljenega položaja. To je hitrejši vratar Ladislav Stanko, ki je žogo potisnil preko ceste in žoga, druga žoga bo iz avta za domače. Domače so avti že izvedli. Šuica v skoku, bodi se z Mrvljakom in visoki Mrvljak je prišel do žoge. Odkriva se mu tule Laznik, boste še žogo blokirali in jo poslali v stranski avt.
in žoga bo še naprej za nogometaše Rudarja. Na odbo izvedel Igor Kešina. Svetenšek. Kešina. Nemišević. Igor Kešina do Mrvoljaka. Mrvoljak proti Ibrahimoviću. No, vzdušje se je zdaj naglo spremenilo tudi na tribuni. Kot kaže, je nekdo zadel na španskem derbiju med Barcelono in Atletikom, toda mi se vrnemo nazaj in raje spremljamo tekmo tretje slovenske nogometne lige Zahod. Rudar Zarica Kranj, trenutni izid 1-1. In prekršek. Sodnik Antič je signaliziral prekršek. Brečka, ta se s to odločitvijo ne strinja. Toda žoga bo za ekipo Zarice. Se strel izvaja kapitan ekipe Robnik. Robnik proti Verniku. Ta do Babiča. Babič, Vernik. Pa nazaj Stanarević, Preradović in še enkrat Stanarević. Vernik. Vernik proti Babiču in prekršek nad malim neugodnim Babičem je napravil domači igralec Ibrahimović Armin in zato prejel nagrado v obliki rumenega kartona. Poglejmo sedaj prosti strel, ki ga bodo izvedli gostje. Kar precej nazaj morata še dva igralca Rudarja, ki sta v živem zidu, Nemišević in Žibert. Pridružim se jim bo tudi Sotenšek. Tako sedaj so na predpisani razdalji. Poglejmo tale prosti strel gostov. Streljal je Robnik, tole domači so žogo blokirali. Še vedno je ta v kazenskem prostoru, tudi nekdo od gostov bil v nedovoljenem položaju. Tako je pokazal stranski sodnik Koglod Gregor in žoga bo za ekipo Rudarja. Počasi sedaj Peršuh. Nemišević. Na drugo stran proti Kešini. Kešina in Juric sta tam. Žoga gre sedaj proti Antoniju Juriču. Brez pripomenega položaja Juriča. Ki pa je napravil prekršek in žoga bo za ekipo Zarice. Zarica. Od kje je Zarica? Zarica ali Zarta? Če ne veste, če pa ste geografsko podkovani, pa je Zarica soteska jugozavzhodno od Kranja, v nekaterih podatkih naj bi bila dolga nekako 20 km in naj bi segala vse od, tam če poznate gorenjski konec, od Druloke do Medvod. Soteski bi lahko rekli tudi kanjon, globoka je tudi do 40 metrov in sicer na desni strani leži Sorško polje, na drugi strani pa Kranjsko polje, med njimi pa je reka Sava. Udrla so to sotesko, zarila in zato tudi ime Zarica ali Zarta. Je pa zanimivo, sam sem tudi že videl to sotesko, zanimivo je, da so to sotesko nekako poglobili. Na internetu tudi obstajajo slike, kako je bilo pred poglobitvijo in kako je sedaj ob poglobitvi, to pa so seveda storili zato, ker so spodaj niže postavili hidroelektrarno Mavčiče, kjer so postavili tudi jaz. Je pa zelo zanimivo si iti ogledati to sotesko, zanimivo je tudi veslanje po reki Savi v tej soteski Zarice, ki prinaša pravo
adrenalinska izkušnja, saj je tam veliko čeri. Tako, tako smo izvedeli, odkje ime tem nogometnemu klubu, torej najprej so bili filmari, pa sedaj Zarica, Kranj, Babič in domači v skoku. Ali bo kje še ne uspel osvojiti to žogo? Ne, žoga bo še naprej za Kranjčane. Domači, pogledam sedaj Sotenška, Sotenšek dolga žoga proti hitremu Juriču in na mestu Stanarević. Babič. Pa tudi sedaj Bernik. Bernik, odkriva se mu Šujica, odločil se je za Naziča. Nazič je s prsvi žogo vstavil, streljal, strelj je blokiral Brečko. Pa sedaj Drnovšek proti Sotenšku. Še vedno gostje, pri žogi Babič, pa Robnik. Robnik na stran do Bernika. Še enkrat kapetan Dejan Robnik. Tudi nekoč igralec Kranjskega Triglava. In Babič. In prekršek je sedaj napravil Denis Žibert. In nagrada je v obliki rumenega kartona. Medtem pa me menjava pri domačih, v igro prihaja igralec številka 7, Holešek Jan. Iz igre pa igralec številka 9, Jure Laznik. Torej prva menjava v domači vrsti v igro Jan Holešek. Nekaj priložnosti za obkrepčilo in igra se bo, kot kaže, nadaljevala. Tako, prosti strel, Robnik. Bernik. Poškodovani Babic se še ni vrnil v igro, tu še čaka obrobo igrišča na znak glavnega sodnika Antiča, da ga pošte v igro. To mu je sedaj tudi dovolil in igralci Zarice so kompletni. Tukaj žoga proti Šujici. Kešina. Kešina na hitrega Juriča. Memišič. Nekdo od gostov je tam obležal. In sicer je to igralec številko 6, Kremenović Pero. In sodnik je igro prekinil ter poslal v igro fizioterapeuta s klopi Zarice. To pa je Slavšek Darko. Tako igra se nadaljuje. Gosti so v duhu fair playa žogo predali domačim in leti organizirajo napad preko Ibrahimovića. Ibrahimović. Jurič. Agilen je danes Jurič, malo ga je na levi, malo ga je na desni. V zadnjih tekmah je prinesel kar nekaj živosti v ekipo Rudarja, kot kaže mu trener Iršin zaupa in
Hudič po njegovem prihodu tudi dokaj predno igra v prvi postavi. Vrečko. Pa Kešina. Sotinšek. Sotinšek. Gosti so žogo blokirali. In tu še sedaj že nevarna Nazić in Šujica. Nazić je žogo nespametno dal, tudi Šujica je še vseeno prišel do nje. Tu nam sedaj blaža Šujico. Dvoboj je tam z Memiševićem. Pa žoga na boku pri Dimitrovu. Ob njem sta bila tam Kešina in Holešek in napravila sta prekršek. Prosti strel bo izvedel Babić Darko. Babić. Babić v skoku Mrvljak. Tudi pri gostih bo, kot kaže, prva menjava. Ob naslednji prekinitvi za igro se pripravlja Stojkov Dejan. Holešek je sedaj odlično sedaj ukradil tam žogo. Poglejmo sedaj to kombinacijo. Holešek še vedno. Holešek preigrava. Uspel obdržati žogo v svojih nogah. Vse čisto, igra se nadaljuje. Holešek predložek in zadev je obrambnega igralca gostov. In žoga bo iz kota za igralce Rudarja. Na tleh pa zopet Kremenović Pero. Nekaj tako imenovalega smoltoka, tam med Memiševićem in Kremenovićem. Medtem pa menjava. V igro, kot sem dejal, pri gostih igrali številko 13 Stojkov Dejan. Iz igre bo pa, kot kaže, odšel igralec številko 16 Dimitrov Žarko. Tako, na zaslonu tudi gostujoči trener Zupančić. V igro pa Stojkov iz igre Dimitrov. Domači pa iz kota, ali se bo ponovil scenarij z derbija proti Zagorju. V skoku pa vratar Ladislav Stanko. Sedaj Šujica. Šujica in Nazić. Nazić. Še enkrat Nazić in čez vrata Jasmin Nazić. Memišević. Memišević Drnovšek. Pa Jurić. Jurić odkriva se mu Sotinšek, torej gosti so prebrali to misel Juriča in žogo uspeli osvojiti. Bernik. Netočna podaja proti Robniku, pa sedaj Drnovšek. Memišević. Memišević. Zadržal je žogo Damir Memišević, pa sedaj Marko Sotinšek. Drnovšek proti Ibrahimoviću. Ibrahimović pred vrata, tam je Žibert. Žibert je poskusil atraktivno, tako daleč je bil od žoge Žibert. Gledamo sedaj Sotinška. Sotinšek strelja in preko vrat. Preko vrat Marko Sotinšek. Žogo pošilja v igro vratar Stanko. Mrvoljak v skoku. Pa Nazić, Jasmin Nazić. Proti Šujici. Toda slaba podaja je bila to pred vrata in žogo je uspel uloviti
Peršova, pa že Drnovšek. Drnovšek, Sotenšek. Na stran proti Kešini. Holešek. Kešina. Še enkrat Drnovšek. In prekršek je napravil Rok Drnovšek. Prekršek nad Babičem in to bo prosti strel za ekipo Zarice. Medtem pa še ena menjava pri gostih. V igro prihaja igralec številko 14, Stojnič Peter. Tudi nekdani prvoligaški igralec, poznamo ga iz Kranja, pa tudi za Rudar iz Velenja je igral. Kdo pa bo odšel iz igre? Stojnič Peter je letnik 81. Iz igre pa odhaja igralec, ki je bil danes pogosto na tleh. In sicer je to igralec številko 6, Kremenović Pero. Poglejmo sedaj goste, ali bodo pokazali kakšne ambicije po drugem golu. Nekaj težav tam žoga, nobene ni v bližini Babiča, ki bo izvajal avt, tako sedaj ena prihaja do njega in avt bo lahko nemoteno izvedel. Babič. Robnik. Robnik Bernik. Babič. In uspešno Drnovšek. In sedaj brez prepovedanja, vendar le s prepovedanim položajem. Malo zamudo je tule za stavico dvignil Cerovac Daniel. V nedovoljenem položaju torej Žibr Denis. Stanarjević. Bernik Stanarjević. Pirc. Babič. Še vedno Darko Babič, pa kapitan Robnik, nov igralec Stojnič, pa prvič tudi pri žogi in uspešno je zopet napad prekinil Drnovšek. Mrvoljak na stran do Ibrahimovića. Menišević. Drnovšek na krilu se mu odkriva Ibrahimović, ki je zahteval žogo. Drnovšek ga je videl in mu žogo tudi oddal. Drnovšek pred vrata, bolj na gol je tole. Drnovšek, hote presenetiti Stanka. Ta pa je v zadnjem trenutku žogo potisnil z igrišča v kot. In sicer bo to kot, izvedel pa ga bo Marko Sotenšek. Na zaslonu pa igralec, ki je poskusil z direktnim strelom na vrata Ibrahimović. Armin. Navijači Kamnite pričakujejo zadetek iz tele akcije. Poglejmo, če so tudi, če bodo domači igralci tudi na tej tekmi nevarni iz prekinitve. Je bo žoga ostala v igrišču. Je. Atraktivno je tam poskusil igralec gostov Babič. Žoga bo naprej iz avta za domače. Ibrahimović, pričakujemo on to met v kazenski prostor Zarice. Do meti za letom. Ibrahimović. Žibr se tam bori, Žibr strelja. In nevarno je bilo pred vrati Zarice. In žoga bo še enkrat iz kota za domače. Še enkrat bo kot izvedel Marko Sotenšek. Okay.
da bojo sedaj domači uspešni. Svetenšek. Na drugo vratnico gre žoga. Igralci Zarice so žogo odbili. A pa bo še naprej v posesti domači. A odboj zvede od Kešina. Kešina proti Žibertu. Žibert se bori. In napravi prekršek nad Darkom Babičem. Robnik. Stanarević. Pjec na stran do Stojkova. No, lepo se daje domači. Poglejmo Holeška. Jan Holešek pri žogi. Na mesto Bernik, pa Stojnič. Lepo se daje. Ibrahimović ustavio napad gostov. Mišević in to bo prekrček nad Miševićem. Napravio ga je Bernik in zato bo prejel rumeni karton. Mrvoljak. Mrvoljak proti Drnovšku in v skoku Ladislav Stanko. Miševič. Miševič proti Ibrahimoviću. Napačno se daje Ibrahimoviću dal žogo. Nazić in Šujica. Šujica. To je lepo pravil svojo napako. Pa se daje Stojnič. Lepo se daje Stojnič. Proti Babiću. Mali Babić je izgubil žogo in se daje nevarno domači. 3-3. To da Holešek je rahlo okreval. In domači bodo počasi organizirali svoj nov napad. Ne? Žoga proti je tam proti Žibertu in Juriču, pa še vedno bodo lahko poskusili domači. Prekrček je napravil Nazić, ne Miševič, Drnovšek proti Ibrahimoviću. Ibrahimović išče Žiberta, našel ga je, Žibert med tremi, še vedno deli Žibert. In priboril je stranski avt. Iz avta Ibrahimović. Sedaj Nazić, Stojnič. Tule na boku se mu odkriva Šujica. Odločil se je za Nazića. Nazić in Kešina. Nazić, posredoval je Kešina, uspešno in žoga bo za Peršuha. Pa sedaj Marko Sotenšek. Sotenšek dolga žoga na krilo tule proti Juriću. Lepo do Juriča, Jurić sedaj 1-1 proti Stanareviću, pa sedaj še vedno Jurić. Lepo sedaj Jurić, lepo domači, lepo je Jurić tam našel Holeška. In to je 2-1 za ekipo Rudarja. Lepa akcija. Pohvale tako Antoniju Juriću kot tudi strelcu Janu Holešku.
tako navdušenje tudi na tribunah, dokaj prazne so danes tribune na Rudarju, to da veselje je vsekakor dobrodošlo. 2-1 za Rudarja Sotenšek in Holešek, za Zarico pa prav tako igralec Rudarja Jure Brečko s klasičnim avtogolom. Poglejmo zadaj, goste, Stojnič pri žogi, Robnik. Tam podaja na krilo in žoga bo za vratarja Peršeka. Peršek pošilja žogo v igro. Stojnič, visoki Stojnič, tule sedaj na bok proti Berniku. In dobro je žogo prestregel Ibrahimović, odkriva se mu Jurić. Pa sedaj Stojnič, Preradović, na drugo stran do Babića, pa Stojkov, Babić. Stojkov, pa še enkrat Babić in Stojnič proti Šujici, napada ga Drnošek, Šujica ga je preigral, Šujica še vedno, Nazić in žoga bo za Peršeka. Žoga na stran proti Kešini. Brečko. Mrvoljak. Zopet dolga žoga naprej proti Juriču. Ali jo bo uspel obdržati v igrišču? Tak, ne. Vendar le mu žoga ušla, tako je signaliziral stranski sodnik. Na tej strani to je prvi pomočnik Cerovac Daniel. Za avta Bernik Andraš. Stojnič in žoga bo za Ibrahimovića. Miniševič. No, tule pa sedaj na tribuni malo poprestrenja in sicer tudi fantoščina je danes na Rudarju. Fant, nekako zadnjo tekmo, ki se jo lahko še ogleda od naslednje sobote, pa bo verjetno poročen in priložnosti za nogomet bo verjetno manj. Dobar dan, jaz sem fantoščno, bom nekaj povedal. Sodja, čem pisko nema poštevati. V zakonu je smrt, v zakonu je tako kot v smrti, malo jih je, ki stopajo van pripravljeni. Samo mene ni nič strah, se mi skleka, tako da mi je nadmorska višina že pamet načela. Sedaj se bomo ženil, samo upam, da je punca in ne jeti skleka. V zakonu je tako kot v smrti, malo jih je, ki stopajo van pripravljeni, samo mene ni nič strah. Ženil se bom, samo da je jeti skleka. Ljubimec ima vse vrline, vse napake, ki jih mož nima. No, mi bomo kar nadaljevali s prenosom, fant je svojo odo tule že povedal. Upam, da mu bo vse najboljše. Želimo mu vse najboljše v zakonu. Mi pa spremljamo igro naprej in sicer bo tule prosti strel za nogometaša Rudarja. Izvedel ga bo Damir Menišević. Poglejmo sedaj ta prosti strel Nemiševića. Nemišević. Žoga na drugo stran. Tudi je sedaj Amel Mrvoljak. Mrvoljak.
Mrvoljak pred vrata, tam je Ibrahimović, Drnovšek, mislim da gol, ja, Drnovšek je bil to. In 3-1, 3-1, Rok Drnovšek. Tri proti ena za Rudarja, Rok Drnovšek, akcije Zarice so se sedaj močno zmanjšale. Rudar je igra danes dokaj dobro. Gledalci so zadovoljni z borbenostjo in tudi rezultat je ugoden. 3-1. Stanović. Pogledamo se, da je goste. Stojnič. Podobnik. Žoga na stran proti Berniku, dobro sedaj prestregnil Ibrahimović. Žibert. Jurič proti Sotenšku. Sotenšek Kešina. Miševič. Ibrahimović. Mrvoljak. Mrvoljak, dolga žoga naprej proti Žibertu. Antonijo Jurič. Pa žoga do vratarja Vladislava Stanka. Unevarno se daj goste in žoga do posesti vratarja Peršuka. Peršuk na stran proti Ibrahimoviću. Ibrahimović Mrvoljak. Pa Holešek. Holešek, Nemišević, Drnovšek. Mrvoljak. Drnovšek, Mrvoljak. Pa na stran do Ibrahimovića. Mrvoljak pa na drugo stran proti Brečku. Ibrahimović. Sotenšek. Sotenšek je napravil napako. Gledamo se daj goste. Strel gostov. Vendarle mimo vrat. Mimo vrat. Poskusil je igralec številko 9. Šujica Blaž. Juriču. Sotenšek. Sotenšek Ibrahimović. Ibrahimović. Napada ga Stojnič, žogo mu je odsev. Pa sedaj Šujica. Šujica pred njim je Brečko. Podaja pred vrata in gol. Tam je bil sami kapetan ekipe Dejan Robnik in je zmanjšal rezultat na 3-2. 3-2, kot kaže, bo še nekaj razburjenja danes tule na stadionu Rudarja. Kapetan gostov Robnik je znižal izid na 3-2. Ibrahimović. Čo
proti Juriču. Žibert. Stanarević proti Babiću. Pirc. In pri žogi domači. Žibert sedaj umirja igro med tremi, štirimi. Je Deni Žibert in izsilil je prekršek. Počasi sedaj se je pobral Deni Žibert. Rezultat je na njegovi strani. Vlodar vodi 3 proti 2. Nemišević. Žoga proti Juriču. Bernik. Napada ga Antonio Jurič. Bernik proti Stojniču. Poglejmo sedaj, kako bodo napad organizirali goste. Tu Petar Stojnič. Proti Robniku. Robnik lepa žoga naprej in v nedovoljenem položaju Jasmin Nazić. Medtem pa tudi menjava v domači ekipi v igro izkušeni igralec številko 17 Vukašin Ristić. Kdo pa bo odšel iz igre? To bo številka 18 Žibert Denis. Ristić v igro, Žibert iz igre. In igra se bo lahko nadaljevala. Peršo pošilja dolgo žogo naprej proti novemu igralcu Ristiću. In posredoval je tole v borbi za žogo je bil igralec gostov Stojkov in žoga bo iz avta za ekipo Rudarja. Kešina do Meniševića. Kešina. Ristić. Vukašin Ristić. Pri žogi. Ob njem sta bila ta dva igralca Zarice. In Stojkov je poslal žogo z igrišča in ta bo iz stranskega avta za ekipo Rudarja. Poglejmo sedaj Ristića. Še vedno Vukašin Ristić. Strelje Ristića in mimo vrat. Žogo v igro pošilja Stanko. In prestregel je Drnovšek. Jurič nazaj proti Ibrahimoviću, ta proti Mrvoljaku. Pa še enkrat dobro posreduje Armin Ibrahimović. Poglejmo sedaj Nemiševića. Nemišević z dolgo žogo išče Ristića. In žoga pri vratarju Stanku. Nevarna igra je bila to domačih, ki so napravili prekršek. In prosti strel bo izvedel Darko Babić. Stojnič. Še vedno pri žogi goste. Sicer žoga tule pri Stanareviću. Pa Preradović. Žoga na stran do Babića. Babić predložil pred vrata. Na mesto je bil tam, so bili tam domači. Sicer Brečko. Pa še enkrat goste. Babić. Pred njim je Sotinšek. Babić pred vrata. In Peršo. Počasi sedaj Peršo. Dolga žoga naprej. Ali bodo gosti uspeli žogo zadržati v igrišču? So jo, teda do nje so prišli domači.
Holešek, Holešek na krilo, Holešek podaja pred vrata, tam je Ristić, Ristić strelja, imel je še malo več časa za ostalanje žoge, tako da bolj hitro, bolj na prvo je to storil Vukašin Ristić in žoga je končala preko vrat vratarja Stanka. Pa slabo pošilja žogo v igro do v nedovoljenem položaju je bil. Tam Sotenšek čakal je, nihče ni tekel do njega, sam se žoge dolgo časa ni dotaknil, ko pa se jo je, je sodnik pokazal nedovoljen položaj. Poglejmo sedaj Babiča. Babič do, na dolge žoge sedaj igraje, gost je v nevarno sedaj in to je gol. To je gol 3-3, Šuica Blaž. Kot kaže, si bodo gosti priigrali točko tule v Trbovljah. V zadnjih trenutkih kar dva gola igralcev Zarice. Robnik in Šuica sta zadela in izid je 3-3. Še enkrat bodo domači morali izvesti tale vratarje sredine igrišča. Malo lahko pričakujemo tudi konec tekme. 3-3 je. Poglejmo mogoče še v tem trenutku. Poglejmo še tale napad domačih, ali bo to mogoče četrti gol domačih. Ne. V tem trenutku pa lahko povem, pa naslednji krogel bo Rudar prost, saj je Kamnik izstopil iz igre. Ekipa Zarice pa bo igrala doma proti ekipi Ajdovščini Škov. Tako v tem trenutku tudi konec tekme. Prav v zadnjih trenutkih so igralci Zarice priborili točko, izid je bil 3-3. Pogrejmo še strelce, 1-0 Marko Sotenšek, 1-1 avtogol Jure Brečko, 2-1 Jan Holešek, 3-1 Rok Drnovšek, 3-2 Dejan Robnik in 3-3 prav v zadnjih izdihljajih tekme Blaž Šuica. Tako, to je bila tekma 23. kroga, mi se poslavljamo in želimo vam še naprej lep dan.